Kaj si kaj? Kaj si šturke? A greva v šolo? Ne, najprej moraš oddelati trening, ker nam ga šola dopušča tudi v dopoldanskem času. Imaš prav, dobro, da si se odločila za to šolo. Vsi se nama skušajo najbolje prilagoditi. Ja, ne vem, če bi nama kje druge dopuščali usklajevati šolo in šport. Dobar. A če bi imela šanso, a bi se še enkrat opisala na to šolo? Ja, itak, pač na tej šoli mi je vse cool. Od odnosa profesorjev do dijakov, vzdušja šole, ambijenta šole, vse cool. No, dobro, zdaj pa eno nakaž. Yeah.